Faster. Jutro smo open. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Mogo iti vedno v klanci, veš. Evo ga, Damjan me je v tovoru. Evo. Živijo, živijo, Peter z vami, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes pa vidite, da imam malo drugačen nahrbtnik. Z mano sta še Barbara pa Damjan. Smo na Mangartskem sedlu in pičimo na delovno akcijo. Zaradi tega lepodora je cesta do vrh sedla zaprta že par let. Zdaj pa prihajamo na sonce in počasi treba slečiti. Prišli smo do najvišje ceste v Sloveniji. 2050 metrov. Drugače pa plan imamo danes se po italijanski spet temne do razpotja, kjer gre pol levo pot dol za Loško Koritanco in urejati tam bomo slej ko prej en smerokaz postavili, zato tudi jaz zdajle cement gor nesem in bomo tam naslednji še štango oziroma drog in bomo betonirali. Barbara bo markacije pol risala proti Loški Koritnici dol, jaz pa Damjan bo pa malo pot nadelala, pa bomo pa videli, do kje bomo danes prišli, pa kaj bomo naredili. Evo ga, pogled na Belopeška jezera. Lep dan imamo zaenkrat. Če še niste bili na Mangartskem sedlu, vam res toplo priporočam, da se zapeljete semle gor. Vzemite si en vikend, pa se zapeljte v Bovec. Tle prespite, pridite pogledat na Mangartsko sedlo, malo slapove tlele okoli Loga pod Mangartom, pa pol dolino Trenta seveda, lepote okoli Bovca. Pa se pol mogoče vračate nazaj skozi Kobarid pa Tolmin, pa še tam kaj pogledate. Škoda je, da se teh lepot ne vidi. Se ni shodilo, tole so jo enkrat nakopali. Ja, ne vem, ne, po mojem, da se je shodilo to. Ne vem. No, tukajle so zaprli pot in zdaj se gre samo po eni poti gor. Naša markirana pot gre naprej. Tukajle pa če bi šli radi na italijansko Ferato iz Belopeških jezer. Najbolj elegantna stvar, da se zapeljete na Mangartsko sedlo, pol pa tukajle skrenete levo, se spustite dol do bivaka in krenete na Ferato. Tamle malo višji vam bom pa pokazal, kje Ferata vam pride. Počasi se vzpenjamo. Še en pogled na Belopeški jezeri. Tukajle pod nami je pa italijanska Ferata, oziroma zelo zahtevna planinska pot. Tukajle dol, sanja se ga ne vidi, je pa bivak. Zdajle ga ne vidim. Tukaj, tele malo višji pa italijanska izstop, tamle čez 10 metrov gre pa slovenska pot gor, po tistemu seku.
Kar dobro nam gre. Kozorogci so pred nami. Gledamo, imeli danes malo družbe. Mislim, da je najbolj naporen del za mano. Zdaj se pa spet malo poravnali. Evo, gledam kozoroga, kozorogca in pa tam spredi pot kažeta. Pa ko mi čakam, da telih cca 15 kg cementa nam s hrbta dol. Nič se ki dosti ne znamerjata. Moj cilj je pa tam, tale greben, ki se priključi poti. Tam pride pot iz Loške Koritnice gor in tam jaz odložim tale tovor. Pa bomo pa naprej nadaljevali pot dol in jo rihtali počasi. Smo na nekje 2400 metrov in seveda tukaj v začetku oziroma sredini julija še kar precej snega, sploh mislim v takih legah. No. Čeprav letos je snega bilo v hribih zelo malo. Do vrha še okoli 200 višincev, ampak danes ne bom šel kaj. Veste, kaj je tole za en lepotec? Jalovec, na drugi strani Loške Koritnice, ki je dolina vmes, pa naravnost tam dalje Triglav, pa pol tegale imamo tlele Razor, pa Prisojnik, naprej Škrletica, ta je čisto na robu, to visoki Špik, pa pol tam dalje po mojem tole, da je Kepa, drugega skoraj ne more biti. Tole je pa greben Ponc. Spodaj tale dom pod Poncami na italijanski strani, pa Belopeška jezera. Tam dole pa Dobrač. Evo pa turisti, ki grejo gor. No, tukaj imamo plan še eno štango prinesti, železno, da bo trajna, zabetonirati in da bo tlele lepi smerokazi. Če pa okoli pokažem, tukaj dol po grebenu gre pa pol pot v Loško Koritnico. To bomo šli pa zdaj delati oziroma popravljati. Damjan bo spravil cement. Do naslednjič. Kapca sem v avtu pozabil. Tudi svojega bafa nimam, ker imam spet en četrt nahrbtnik. Tako da, dobro, da ima Barbara kaj rezerve s sabo. Zdaj študiramo gor, tamle se table se ne bo dalo postaviti oziroma droga, ker je direkt na vpadnici plazu. Da še študiramo, kako bomo table postavili. Gremo zdaj tle naprej pot rihtati. Bela triglavska roža je tole. Barbara je drugače varuhinja narave. A kako se reče? Ne, nisem čisto. Pa Varuhinja gorske narave. varuhinja gorske narave, pa obvlada tele rožice. Tako da me zdaj tudi ona malo uči tisto, kar me je Janez že ne 5krat naučil. Zdaj najina naloga oziroma cilj tle je, da tole potko čim bolj razširil. Se pravi to, kar se tukaj ob strani, kakor vidite, se zaraste, da se to do skale stovči in da je pot kar neka taka normalna širina. Bom posnel zdajle, ker še ni obdelana pot, pa polka bo. Rečemo, da zdaj bo pa nekaj takega. Damjan pravi, da je čas za malico in jaz se strinjam. Zdajle nam bo pa predsednik PD Borovnica pa vodja tele odprave
povedal, predstavil, kakšno delovno opremo imamo danes s sabo. Kaj se rab v hribih? Kaj se rabi? Šovčič obvezno, pa povzameš en kramp, malo tam še en drug kramp, To je dva krampa. To je šovčič. To je šovčič. Daj pokaži kramp. Kramp je tudi tak prav, težak. Kaj še? Ne vem, imamo še šrauf, mislim ključe, pa klešče, pa take malenkosti, ki jih rabiš. Barbara ima pa barvo, bo pokazala, kako nam to dela. Tako da ne rabiš dosti, da poti rihtaš. Evo pa še Barbara, da pokaže. Ma pa tole za plezalni in za smukaca, ne? Je, zato da je čim manj prostora. Tako Vzame. se treba znajdeti. Barvo imamo, rdečo imamo še belo, tle not nekje, Ja, se tudi. Evo. pa takole imam še čopičke, evo. A, Takih kar od vitaminčkov. Pa Pa to, kar zmanjka, ne, ni tako kot v Bosni, ki pol markacist odvrže, ampak to pol s sabo vzame v dolino. ja, pa nesemo na posebni odpad. To. Pa imamo še tako za podrisnice. Pa bom pa pokazal še, kako lepa markacija izgleda. Hodniki na Mangart, mi počasi napredujemo. Megla se pa tudi začela dvigati. Prav toplo piha. Evo, prav tak val pride, zdaj pa spet ni. Prav noro. Tole naravnost je pa Loška stena. In tam zadnji čist, pri zadnjih je Bricelk najvišji vrh. Ne si nimamo skozi pauze, sam snemam, ne. Delava. Tako lepo to zgleda. Pa kar precej razširila pot. Idemo še malo drugo stran pogledati, ne. Jalovce malo pokaže, pa skrije. Zgleda, da je pa tamle v Ratečah oziroma v Tamarju, da je malo nevihtice. Bomo, da bo Mangart to, Jalovec to zadržal. Ja. Ja. Evo ga. Ja, to je prav magično. Vmes je za nekaj časa, kot ste videli, čisto zaprl, ene 2 urci ali pa mogoče še več. Zdajle se pa spet odpira. Pa gremo še malo naprej pogledat. Zaključili smo za danes. Barbara je nazaj prišla, pa sem pa rekel, da bomo počasi zaključili. Midva sicer sva naredila vse skupaj, rekel je 200 metrov poti, ampak sva se res lotila orang, ker prej je bila na mestih, je bila široka tako, za 2 podplata, če usporedno stojiš z nogama, z 2 podplata, ne vem, koliko je to, mogoče 30 centinov. Zdajle se pa kar se orang lotila, ker so oba mnenja, da če že delaš, pač ne moraš samo nekaj popraskati, pa reči, da okej, ampak res narediti, tako da zdaj gremo naprej, pa za nazaj, sem pa tudi le čez pot sprehodil, pa posnamem, ko sem naredila. Zdaj, mogoče da vidite, ne, kakšna je potka, če se jo ne zrihta, oziroma kakšna je v trenutnem stanju, boste pol še videli, kaj bo za nazaj posnel. Lepe markacije Barbara dela, ne? Te 3 markacije pa bo kaj. Je pa prav neverjetno veliko zemlje tlele gore. In temu primerno tudi
bujno rasti. Zdaj smo, mislim, da na koncu našega sprehoda smo prišli do razgledišča za Hudo Škrbino. Prej, ko je bila Barbara sama tle, je bila še megla. V glavnem, tukaj gre proti, se pravi, če še malo nazaj grem, tukaj gre desno dol, mislim dol, pa levo v ene dveh serpentinah, pa tukaj spodaj. In tukaj spodaj prečuna res strme travnike, ki je bilo meni najbolj nelagodno, ko sem šel lanske tlele gor. Pa tam se pa gor na Škrbino pospneš, okoli in proti Koritnici naprej. Evo, da vidite še malo, kako neobdelana pot zgleda, ampak z lepimi markacijami. Ja, zdaj smo prišli pa nazaj. Opa. Pa da vidite, saj del poti, ko so si zamislila. Ko bo malo podežval, malo sprali tele skale, pa se bo pot utrdila, ko so tudi malo nazaj zarasla pot, bo res fantastično. In to je plan vse do Koritnice, se pravi do vrha Loške Koritnice zrihtati. Tukaj pa snega dol, vsaj ene 80 metrov. Zanimiv se je pol konec avgusta, tako naprimer min takih lukenj, ki so zasute snegom sprehoditi, da vidiš, koliko je tu dejansko vse skupaj globok. Kar malo strese, ko vidiš. Kakšen krasen pogled je tole. Res je, to Mangartsko sedlo je tudi nekaj posebenega pri nas v Sloveniji. Ne vem, če še kje drugje takole, no. Sploh ne na tej višini. Zdaj grem pa kele še na travco, se malo usest, Damjana pa Barbaro počakati, pa še en kos malce pojesti. Pa bomo šli pa počasi proti avtom, ne. Mrzlo piha, mrzlo, zdaj začel pa še deževati. Samo ne prav hudo, no. Kakor veter zapiha, malo prinese tistih temnih oblakov tam nazadnje. Upam, da uidemo. Kaj je, Damjan? Kolena je treba ahtati, kolena, veš. Pa križ malo matra, ne? Križ pa matra z leti zmer bolj, veš, to pa težko bremena naredijo. Ja, pa Ampak tako je. predkloni cel dan. Ja, sicer pa ne razumem, zakaj bi ga pa šparal, ne? A ne živimo zato, da imamo nekaj v življenju. Točno to. Je pa res, da je fajn, da je zagreto, vse pa razgiban. Zmagovalni trio. Zdaj si še malo brke popravil. Povej, Damjan, si zadovoljen z akcijo?
Ja, lej, prišli smo, premerili smo teren, vemo zdaj, s čim imamo opravka, vemo, koliko je do kje, vemo, kaj je treba narediti. Zastavili smo tako, kot se zagre. Obupavanje, da to bo pa še dolgo trajalo, tudi Rima niso zgradili v enem dnevu. Točno to je. Ja. Pa naslednjič, če koga drugega zraven, pa bomo še Seveda, kakšnega. zakaj ne bi nadaljevali to svetlo tradicijo, le kako so nekoč gradili klele ceste, ko sam gledaš, ne, sam čudaš se, to so nadljudje bili. Sicer jih je bilo malo več kot nas, a ne? Ampak Ja, le, je tudi cesta večja, a ne, zdaj je normalno. Barbara, ti zadovoljna? Jaz sem zadovoljna. Sem naredila. opravila veliko dela, tako da, ja, super. Ja, superca. Jaz sem pa tudi zadovoljen. Cel dan smo bili na zraku, na 2400 metrih, tam nekje. Tako da, Z izjemnimi razgledi, to treba poudariti. Ja. super. Vmes, kakšna urca pa pol, malo manj razgledal, ampak pa so se pa spet odprli. Pa predvsem muh ni bilo, to sem pa to posebej. V Bosni To smo je bilo- premalo poudarili. Ja, prav sem hotel že prej povedati, sem pozabil. V Bosni je bilo toliko muh, tle pa ene muhe ni bilo. Ne vem, Ne, skoraj nič. Smo pa 3 jastrebe videli, pa belke. Pa planinskega vrabca. Pa 2 kozoroga, pa gams, kva so še, Ne, svisci so se svisci gor so po skalah videli, ja. gonili. Ja, tako. Tako da kar nekaj življenja. Pa kar nekaj Čehov. Pa Poljakov tudi. Ja. Veliko Pa zadnjič. tudi tle so še nemški avti. Tako da. To Je to. je to, ja. Nadaljujemo. Naslednjo v naslednji bitki. Ja, tako. Lepo, da ste ostali z nami do konca. Radi se imejte, lepo se imejte, pejte v naravo, pa uživajte. Čau! Čau.